spoštovane gospe, spoštovani gospodje, dragi prijatelji, dragi, naj rečem že kar sodelavci mogoče Študijskega centra za narodno spravo, zato ker sodelujemo na mnogih projektih, tako naprimer se verjetno vsi spomnite, da sta profesorja dr. Čuk in dr. Vest, avtorja bestsellerja, torej uspešnice Študijskega centra za narodno spravo, ki smo izdali predlani o prevaranih sokolih. In pravkar sem izvedela, če dovolite, da kar oznanim, da bosta sokole, prevarane sokole predstavila v Narodnem muzeju v Ljubljani, če sem prav si zapomnila 23. januarja. Torej vsi lepo vabljeni. Še posebej pozdravljam med nami predstavnike ambasad, še posebej gospoda irskega veleposlanika, gospoda Milesa. Se upravičujem, primek mi je ušel iz glave, ampak mi se velikokrat srečamo na raznih dogodkih. In se mu zahvaljujem za vso njegovo podporo. Thank you for all your support. Torej, dragi prijatelji, danes je pred nami nova, zelo pomembna knjiga v slovenskem prostoru. Izšla je tik pred Božičem. Govori pa o gospodu Leonu Štuklju in tovarišiji. Verjetno več o naslovu, zakaj so izbrali takšen naslov avtorji. Tukaj med nami na prvem mestu omenjam gospod Lenko Puhar, kot že rečeno našo stalno sodelavko, podpornico, govorko na raznih prireditvah naših in tako naprej. In pa dr. Vesta in dr. Čuka, ki sta po profesiji, kot sta se prej le malo pohecala, sicer telovadca, ampak sta se podala na to izjemno zanimivo in za slovenski prostor pomembno področje ukvarjanja s slovensko polpreteklo, temno, totalitarno zgodovino. In tukaj sta naredila izjemno pomembne korake. In še nekaj bi rada poudarila, da to je... Bom zdaj le izrabila dr. Vesta, pa bom njegov zadnji štos povedala, pa če ga sam pove. Pravi, da se veliko piše o tem, da zgodovino pišejo zmagovalci. Premaganci pišejo pa resnico. In njuna resnica, ki je šla v svet s prevaranimi sokoli, in njihova resnica, ki gre v svet z Štukljem, seveda je resnica, težko je oporekati, ker temelji na dejstvih, zgodovinskih dejstvih, ki so zapisana v dokumentih, ki so najdena v arhivu. Recimo v primeru Leona Štuklja je gospa Alenka Puhar, ki je vešča tega arhivskega dela v Ljubljani, v Ljubljanskem arhivu, našla torej arhiv, ki govori o sodnem procesu proti Leonu Štuklju, ki ga je baje Štukelj tudi dal prepisati, na nek način prekopirati, ampak je v domačem arhivu izginil. Verjetno bo gospa Puharja več o tem sama povedala. In ta resnica torej temelji na nekih, do sedaj bom rekla, neizpodbijanih dokazih. Po svoje pa o tej resnici seveda govorijo tudi odmevi. Večinoma jih ni, ker je težko oporekati resnici. Tako, dragi prijatelji, jaz bi dejala samo še tole, da seveda Štuklja, Leona Štuklja, vsi dobro poznamo. Pa recimo pri moji generaciji bil zasidran v zgodovinskem spominu predvsem kot olimpionik, svetovni prvak, človek, ki je predstavljal podobo nekega fit možakarja pri 90-ih takrat v Atlanti na olimpijskih igrah. Ko je korakal, ne, in tam skoraj delal sklece in počepe. Nismo pa vedeli ničesar o njegovi kruti usodi, ki ga je seveda vrgla iz tistega sodniškega mesta po 20 letih, ga postavila pred sodišče, ga zaprla in potem do konca življenja ni smel več upravljati svojega sodniškega poklica. Ostal je dostojanstven, več o tem boste seveda avtori povedali,
v naši zavesti kot res gospod z veliko začetnico in res sem vam hvaležna, da ste ga v taki luči tudi predstavili Slovencem in Bog daj, da bi kdaj te knjige zagledale luč sveta tudi v tujih jezikih, da še tujina izve o človeku, ki ga je pravzaprav spoznal ves svet. Hvala lepa, dragi prijatelji, in želim vam, da s to knjigo, tako kot tudi s Sokoli, obredete Slovenijo, greste tudi v zamejstvo in pričate v resnici. Hvala. Ivan, izvoli. Jaz imam sicer tudi glavno besedo, ampak prvo bo pa vseeno imel Ivan. Današnjo predstavitev smo želeli pokazati začetek. Leon je enkrat rekel, da je enkrat, ko si sokol, si vedno sokol. Zdaj, tale sokolska telovadba, katere je bil pripadnik tudi Leon, se danes ponovno obuja in na predstavitvi knjige na Fakulteti za šport so to naši sokoli iz društva Bežigrad. Povprečna starost je 75 let, da boste vedeli, da niso mladeniči, ampak so čisto pravi sokoli, taki kleni, kot je bil tudi Leon sam. To je za en krajši uvod, da ne glede na to, koliko si star, kakšno je tvoje telo, pa vedno lahko svoje telo obvladamo, da smo nadzorovani tako v telesu, kot tudi v duhu. Tok malo za razbremenitev napetosti v tem okolju. Ja, dober dan. Tehnično vprašanje, moram jaz tole pritiskati, ugašati ali ni treba? Ni treba. Ok, hvala lepa. Dobar dan vsem skupaj, lepo pozdravljeni. Tukaj smo trije, ki smo prispevali k temu, da je išla knjiga gospod Leon Štukelj in tovarišija. Glavni avtor te knjige, ki jo bomo danes predstavljali, pa je Leon Štukelj. Za informacijo osnovno približno dve tretjini teh strani je napisal Leon Štukelj sam, ko je v različnih življenjskih obdobjih pisal svoje spomine, svoja spoznanja, nekakšne izjave, nekakšna pričevanja, zelo raznoliko, zelo razleniki žanri so to. Objavljamo torej v tej knjigi spomine, kot jih je napisal v mali sivi knjižici, ki jo je opremil s posvetilom svojih hčerki in z željo, da bi to kdaj koristilo. A je kaj narobe s tonom? Ne, malo je eho. Malo je, odmeva, ker sem jaz preglasna in odločna. In s sporočilom, da je pisal to tudi za kakšnega kronista, ki bo kdaj pisal o teh časih in doživetjih različnih ljudi. Na prvi pogled je vsem, ki kaj vemo o svoji polpretekli zgodovini, jasno, da gre tukaj za disonanten glas, skratka za glas, ki ugovarja celi vrsti ustaljenih predstav o tem, kaj se je dogajalo in kako se je to zgodilo. Preostalo tretjino knjige smo napolnili mi z najrazličnejšimi pomočniki. Se veste, tekst je bilo treba povezati, dopolniti, poglobiti, obogatiti. Tako da so ta dopolnila najrazličnejše vrste. Od recimo dnevnika gospoda Šturma, ki
si je beležil, kaj, kako je bilo, ko je, ko je ga ustavno sodišče, ko ga je ustavno sodišče povabilo na sprejem, na počastitev. To je bilo prvi sodni forum, ki se je spomnil dejstva, da je ta gospod, ki so ga prej poznali samo kot nosilca medalj in športnika, da je bil pravnik in da je 20 let opravljal službo sodnika. Potem so mu pa, kot je bilo že omenjeno, leta 1945 to pravico vzeli, ga postavili na zatožno klop in s tem postavili, kot se je sam izrazil, v senco krivične tožbe. Torej, od Šturma segajo potem dopolnilni in prispevki, recimo do popravka v delu. Delo je še leta 1996 trdilo, da je mož do upokojitve opravil sodniško službo, kar seveda ni res. Do raznih pisem, raznih dopisovalcev, ki tematsko pokrivajo zgodovino Sokola, zgodovino sodnih procesov in postopkov. In take drobnarije, kot je globa za neskiden sneg, ki so mu jo dali malo pred 90. rojstnim dnevom. Skratka, nekateri drobci so taki, da se začnemo s hrklat, drugi so seveda precej bolj britki. No, knjiga je obogatena s celo vrsto faksimilov in fotografij, tako da je tudi po tej plati zanimiva in vredna branja in gledanja. Knjigo je izdala Fakulteta za šport, in prireditev, prej smo videli uvodne takte v tisto prireditev, ki je bila 10. decembra, je fakulteta zaznamovala tudi s proslavitvijo stoletnice Ljubljanske univerze. Jaz nisem opazila, da bi se kakšna druga fakulteta ali univerza spomnila tega svojega znamenitega diplomanta. Tako da je lepo od Fakultete za šport in mojega levega in desnega razbojnika, ki sta se tega spomnila. To je njuna ideja in je hvala za njo, hvala za njo. Ko bi bilo po moje, bi danes na tisti razstavi na Kongresnem trgu, kjer v glavnem kažejo fasade raznih hiš, Blaraj, podoba Leona Štukla s kratko predstavitvijo njegove zgodbe. Bil je recimo izjemen v tem pogledu, že samo v tem pogledu, da je leta 1924 naredil diplomo iz prava na Ljubljanski univerzi, na pravni fakulteti, bil istega leta na olimpijadi in od tam prinesel, koliko kolajn je že bilo, Ivan? Dve zlati kolajni in potem odtekel v prvo službo in postal pripravnik na sodišču v Novem mestu. Jaz bi rekla, da je to izjemen dosežek, ki je vreden, da se ga spomnimo in se mu poklonimo. Zdaj pa gremo k vprašanjem. Dovolite, da bom prvega zastavila kar sebi, in sicer je povezano z viri. Torej, tako kot so bili prevarani sokoli, narejeni po vseh javno dostopnih arhivih v Sloveniji,
je tudi glavnina vsega objavljenega, spravljena v javnih arhivih, v Mariboru, v Novem mestu in v Ljubljani. Zanimivo je, da arhivarji, ko so se lotili iskanja na prošnjo obeh soavtorjev, niso tako rekoč nič našli. No, potem sem, ko sem jaz pristala na to, da bom napisala en uvod, rekla si, da bi rada kaj več, kot obnavljala svoje stare časopisne članke, to mi je res malo pod častjo. In sem šla skratka po sledeh arhivskega gradiva o najbolj kočljivem poglavju Leonovega življenja, to se pravi o njegovih vojnih letih in njegovi krivdi in nekrivdi in o procesu. In sem po pridnem iskanju odkrila, da obstaja to zavedeno pod tako in tako številko. No, ko so arhivarji tisto končno našli in so brali in pregledovali, so ugotovili, da tega ne morejo dati na vpogled, ker bi bilo treba anonimizirati in da je treba prositi za specialno dovoljenje posebno arhivsko komisijo. No, kar smo mi, oziroma je Fakulteta za šport naredila. Postopek je dolg in je malo siten, ene dva meseca je trajalo, da je arhivska komisija to pretresla in pregledala. In kaj je ugotovila? Ugotovila je, da je bila ta vloga nepotrebna. Da bi nam morali to takoj pokazati. Kar poudarjam zato, da bi vse tiste, ki se ukvarjajo s podobnimi posli in študijski center je pač tukaj zato, da to ve, da je očitno z zakonom o arhivskem gradivu nekaj narobe, če ga poznavalci, profesionalci tako različno razlagajo. Očitno tisti, ki delajo v zgodovinskem arhivu Ljubljane, nimajo takega mnenja kot tisti, ki delajo v različnih drugih arhivih in so člani komisije, ki odobrava vpogled v arhivsko gradivo, ki je baje posebej kočljivo. To se meni zdi vredno v tem centru javno povedati. Potem smo doživeli še eno nenavadno stvar. Želeli smo dobiti na vpogled zapisnike oziroma poročila Blautkove komisije in smo dobili, da bi videli, kako je bilo s podeljevanjem nagrade, ki jo je tik pred smrtjo dobil Leon Štukelj. No, in odgovor je bil, da to ni izvedljivo, da imajo do tega arhiva dostop samo posebej pooblaščene osebe in smo bili skratka zavrnjeni. Nekaj tako bi človek rekel samoumevno javno dostopnega, je pri nas, saj, ko gre za nekatere ljudi, še zmeri kočljivo in naj po možnosti ostane skrito. Dobro, zdaj pa, ko smo že to predstavili, bom jaz direktno vprašala desnega soseda Ivana, kako je pravzaprav z Vosom in njihovim gradivom. Zanimivo je, to vem, ne, iz te knjige, pač pa iz one o prevaranih sokolih, da so sokoli, ki so sicer zmeraj znova predstavljeni kot tako pozitivna, patriotska, demokratična organizacija, kako je mogoče, da je iz njihovih vrst bilo toliko vosovcev in med njimi toliko likvidatorjev in da je tudi v Ozni, ki je naslednja stopna, in Udbi, bilo toliko sokolov.
Ja. Ivan, zmaži se, kakor se moraš. Ja, zadeva je bila relativno preprosta. Od leta 1932 je partija sistematično hotla prevzeti sokolsko organizacijo in nekatere sokolske organizacije, recimo Sokol Spodna Šiška, je bila taka, ki so jo praktično v celoti prevzeli in te sokolske kadre v tem okolju so tudi načrtno vzgajali še dodatno v društvu Vzajemna, kjer so pač dobili usposobljenost, kot bi rekli Angleži, nič, kar pomeni, da so bili pripravljeni za ubijanje nasproti mislečih ljudi. Seveda, v ideološkem smislu imamo mi še enega zelo znanega vosovca, ova duha, če tako hoče, če lahko tako rečem, Karel Destovnik Kajuh je bil eden od tistih, ki je ovajil svoje brate in sestre Sokole partij, zato da so jih lažje likvidirali. Tako da tukaj je zgodba večplastna, gre pa predvsem za mlade, prevarane, ideološko usmerjene Sokole. In Vozna udba, kakorkoli to imenujemo, je praktično Leona spremljala od začetka druge svetovne vojne do njegove smrti. Še približno leto dni pred svojo smrtjo je Leon dobil v poštni nabiralnik seznam ovaduhov SDV-ja za Mariborsko okrožje. Iz tistega okolja, iz tistih 1600 približen članov SDV-ja, sem izbral sosede od Leona Štuklja po naslovu in vprašal družino, če kakšno od teh oseb poznajo. Ena oseba je bila najdena kot družinska prijateljica. Tukaj govorim o osebi, tisti osebi, ne o spolu moškem ali ženskem. Kar je bilo v bistvu zame prvovrstno presenečenje, ker je očitno, da je bilo tudi v družini, v družinskem okolju oseba, ki je bila neposredno zaposlena na SDV-ju in je bila ovaduh. Žal nismo najdeli še za enkrat, mogoče enkrat se bo najdel tudi dokument o tem, kaj vse so povedali o Leonu in njegovi družini na SDV-ju. Hvala, Ivan. Ta zadnja pošta, mislim, ena zadnjih pošt, ki jih je dobil Leon, ta z kopijo seznama ovoduhov udbe, je v faksimilu objavljena v knjigi. A lahko zdaj Aleš rečemo nekaj generalnega o vseh teh škatlah, mogočnih škatlah gradiva, ki ga je Leonova hčerka predala po Leonovi želji in naročilu, najprej v arhiv v Mariboru, a ne? Potem pa nekaj za razstavo v Novem mestu. Kakšno gradivo vse to je in kako sta vidva delala selekcijo, da se je potem odločilo, kaj sodi v to knjigo, kaj pa mogoče počaka kakšne druge čase. Ja, to je gradivo, ki obsega 22 arhivskih škatel, tiste sive škatle take, ne, in se vidi, da je urejeno tako, kot ga je uredil Leon Štukl, ker on je bil urejena oseba in je že kar... Ja, poosebljen redoljubnež. Ja, po vsebini, ne. Tako da, recimo, v določenih škatlah so bili njegove zapiski o stvarih, ki je on jim dal veliko pomembnost. Recimo, smo najdeli majhen listek, pa ga obračaš, pa piše o veri. Ne? Prav, ja, tist, kad človek ne ve, odgovora ne najde, pa še zmeraj najboljš vera rešuje, ne? Kaj ne dobiš odgovora. So prav, on si je to zapisal in je dal listek spravo. Ne? Pore bilo ena škatla, ki so bile posvečena Atlanti in on je imel vse prospekte z Atlante, tam, ki je bil spravljeno. Ne? Potem je imel dopisovanje, tako da arhivsko greje po njegovem pogledu je bilo kar urejeno, da so približno vedeli, kje moš bolj pozoren biti, kje greš pa lahko malo hitrej skozi. Ne? Je pa res, gradivo seveda ni
tako muzejsko urejeno, tako, kot bi mogel biti. Ne? In mi sva samo listala, nisva nič urejala, pa to ne. Je pa to bilo 22 škatel, tako da sva kar parkat šla gor, se veste, kaj spregledaš, kaj in sva šla parkat skozi, da sva rekla, ha, to bi bilo za objav, to je njegovo osebom pogled, nisva pa toliko se ukvarja s tistimi reklamnimi zadevami. Čeprav je imel spravljan tisto fotografijo, ki je v knjigi tudi, kjer so ga uporabljali za reklamo, za lajko, tako, ne, za fotografski aparat. Takrat, ki je leta 36 na olimpijadi nastopil, je bil on in to je spravo, ne, ker se mu je zdel pomemben. Ne. Tako da je zanimiv ne, in če lahko povem ne, od Cankarju. Ne. Ja, povej, ja. Recimo, torej, v gradivu, ki smo ga objavili, ne, je tudi ena kratka črtica o Cankarju, Ivanu Cankarju. Pojasni, kako... Ko obračaš tiste liste, pa je bil en spet popisan list papirja, ne, in začneš brati. Ne, in je to zgodbico mu je povedala sestra njegova. Ne, so bili na nedeljskem izletu, na njihovem koncu tam, mislim, v okolici Lenartovni gostilni, ne, so se usedali in pride tudi Ivan Cankar, ki je noter. Ne. In Ivan Cankar zgleda, ki je bil že poznan, da je bil samozavesten, je to, in ker je bila njegov sesta luštna mlada punca, se je zran usedil in je mal, kako preko, bil hobotnica in so mu roke uhajale k temu dekletu, tako da ga je ona po roku darla. Ne. In potem je tudi napisan bilo, da je pol obžalovala, ker je bila tako ugleden, gospoda ga ne je smela javno po roku dariti. Ne. Nemo se zdi, to pomembno, meni se zdi pa tudi zelo taka simpatična in prostodušna. Ne. Tudi tako se je dogajalo življenje, ne. Se veste, nismo vsi sam za vrevlam, ampak tudi malo hobotnice vsi. Ne. Tako da res je bil bogat človek. Pozornost je dal enim detaljem, ne, kad človek ne bi isto. In to smo skušali tudi nekako v knjigi prikazati, kakšen je bil on kot človek. Ne. Ker veste, če bereš tam, ki ga je, so ga nadzorovali, se imaš tudi v njemu, smo je najdele, kaj ti sedmi korpus, kjer je spadal, ne, da je bojazljiv, da je tak nikakršen, ne, veste, preko se ta človek pa ni vreden, da ga človek pogleda, ne, v resnici je bil pa bogat človek in je beležil to, ne. No, to je arhivsko gradivo, seveda, preden pa ti to nekako predelaš, pa to kuradiš, da se upamo v knjigi, pa pokazati je pa, to pa bralci bolj ocenali, koliko nam je ratal, ne. Težko je tazga pokazati človeka v sistem, da pa prikazati, ne. A lahko mi grede še vprašam, torej vajna prejšnja knjiga, Prevarani sokol, je išla brez omembe Štukljevega imena. Sploh ne nastopa v njej. In rekla ste mi, da je to, kar je verjetno fopa, a ne, posledica tega, da ta Mariborski arhiv med gesli sploh ne navaja besede Sokol. In moje vprašanje se glasi, ali je kdo od teh arhivarjev, ki so delali popis, se upravičil, pojasnil, kako to, da je Sokol tako mogoče tako ignorirati in da je tako neeksistenten še v zadnjih časih, ko vendarle bi se spodobilo, da se prizna, da je nekoč bil in da je bila to pomembna organizacija. A se kdo javi? Ne, midva sva tam povedala temule gospodu, ki je v čitalnici v pokrajinskem arhivu v Mariboru, ja. Da je to pač ena napaka, ampak mislim, da še vedno ta napaka ni odpravljena. No. Tako da, pa se zdaj tudi, zdaj ko vemo, ne, ja, ja. Je tako nepomembno. Ja. Ni, a veš, ker ne poslušajo vsi tega. No, pa mi raziskovalci vsaj vemo zdaj, da je to taka zgodba. Ja. Se verjetno, ker bo tudi tale knjiga vzburkala določene vode, a ne, bo marsikdo šel ta arhiv spet pogledati, a ne, da vidi, če smo mi mogoče kakšno napako naredili. Ja, ja, pa kaj spregledali, ja.
Dobro, hvala lepa, hvala lepa. Tukaj vidim tudi par arhivarjev, zato tako ustrajam pri tem, da se to pove in da se o tem večkrat razmišlja. Ava, jo lahko zdaj povprašam, kdaj sta vidva, vprašanje je za oba, prvič slišala za Leona Štukla, kaj sta slišala, kako sta na to reagirala in v čem se zdaj ta podoba, ki jo imata danes, razlikuje od tiste, ki ste si jo, ko ste prvič slišala za njega, ustvarila. Aleš? No, jaz sem slišal, že pač sem na športni fakulteti za šport se izobraževal in je bil naš profesor Drago Ulaga, ki je bil sicer oro, ne, ampak z njim so kar veliko se pogovarjala, pa je že tudi on omenil Štukla, tako da sem vedel, da obstaja, ne, da je bil uspešen telovadac. Srečal sem ga samo enkrat v življenju in sicer, ko se je podpisovalo listino o ustanovitvi Olimpijskega komiteja slovenskega, ki prej je bil sam jugoslovanski, ne, in leta 91 je bil in to listino se je podpisalo tako, da smo predstavniki raznih športov podpisali, ne, in pa dva posameznika sta bila, to je bila Miro Cerar pa Leon Štukl, sta pa kot posameznika bila soustanovitelja, ne. No in takrat sem ga srečal, seveda, tisti priložnosti, da moraš ti z nekom začeti se spoznati ga pa prijateljevati, ne, in je ostal pač ena podoba, ne, spoštovana na distanci, se z njem nisem pobliže nekako seznanil, dokler ni v Atlanti bil tista predstavitelj, kjer smo vsi gledali pa nekako ponosni bili, da, da je naš človek, ne. In pa seveda zdaj se bolj seznaneš, ko so pa te listke pa arhiv pogledali, ti pa človek pride v bližino, ne. No, zanimivo je to, naš človek, kjer sem tudi opisal, kjer sem bil pač v drugi zgodbi z invalidi v Atlanti in je bil dr. Ernest Petrič, je bil veleposlanik v Ameriki takrat in mi povedal ta dogodek, ker vsi smo videli, kako je Clinton roke dvignil, če se spomnite, prav kretne tako pesti, pa je pa takole naredil. No? No in ta dogodek mi je dr. Petrič razložil, on je bil na častni tribuni, ne, in je pa tako blizu tudi na sliki, zato sem sliko smo objavili, da se vidi, da je res tako blizu, je v tistem nadušenju Clinton rekel, ja, skepa je ta, ne, se veste, napovedovalce stiša, ampak kaj zapravo, skepa je ta, in je Petrič rekel, naš je Slovenc, ne, pa mi ne moj tako naredil, tako kar s tem je preko njega pač ljudem sporočal. To je bil tak dogodek, se mi zdel, da je vredno razlage, ki se je res tako zgodil, ne, tako komunikacija, ni zmeraj vse za televizijo dela, ne, tudi Clinton človek pa je tako odreagiral, ne, pol na odziv, no. To so taki dogodki, ne, ki pač, Štukla, drugač pa, da bi ga pa bolj pogovarjal se z njem pa tako, pa priznam, da ne, ne. Mal sem sliko pač tistega občudovanja, zdaj ga pa še bolj občudujem, ko sem videl, kako je šlo pokončno čez življenje, ne. Ok, da pa Ivan? Ivan je pa nekaj mlajši. Kakšen mesec. Dva. Jaz sem pa telovadil v Partizanu Spodna Šiška v obdobju, ko ni bilo več pod udbo. In sem bil potem, ko sem bil 15-16 let star, sem šel prvič na tekmovanje, ki je bilo malo večjega značaja, na tako imenovani Šalamunov memorial v Maribor. In tam je bil Leon vedno na tem tekmovanju prisoten in to se tako govoril, ne, glej ga Štukla. Ampak meni pa povedal, kdo je ta Štukla, mislim, zakaj je on tam, ne. Tako da šele v bistvu pol, ko sem začel študirati na fakulteti za šport in tudi razmišljati o naših predhodnih vrhunskih telovacih, kar je bil eden mojih mentorjev, tudi Boris Gregorka, in Jelica Vazas in ta dva sta mi v bistvu malo bolj nazorno predstavila delo in pomen Leona Štukla za slovensko orodno telovadbo. Hvala lepa. Tako, zdaj bom pa sama sebi zastavila vprašanje in vprašanje meni je povezano s kazenskim procesom. Kako in kaj je to bilo?
V zvezi s tem se še danes krožijo vse mogoče govorice in ugibanja in razne fantazije. Približno tako je, kot še z marsikoma, ne, kot da bi človek moral gledati Rorschachov test, a veste, 10 ljudi vam bo dal čist različne odgovore. Leon Štukl je bil od Ozne označen kot Moga, se pravi Modra garda, in tudi kot belogardist. Nobena od teh dveh trditev ni točna oziroma je lažniva. Leon Štukl je vso vojno preživel kot izrazito neutralna oseba, ki se namenoma ni hotel vpletati v to državljansko vojno, ki se je pač odvijala znotraj boja proti okupatorju. Bil je nekaj časa celo partizan, jaz nisem šla štet dni, ampak recimo ene dva tedna, ker je bil mobiliziran. Partizani so imeli navado, da so posebej živo po kapitulaciji Italije, da so vse za boj prav stare moške enostavno mobilizirali in tako je bil mobiliziran tudi Leon Štukl. Potem je pa pač prišli Nemci in je to razpadlo. Leon Štukl je bil zaprt dvakrat, obakrat od, oprostite izrazu, trdečih oziroma od režima komunistične partije ali OF ali kakor rečemo. Skratka, bil je najprej aretiran jeseni leta 43, ko so partizani vkorakali v Novo mesto. Bil je po nekaj dnevih izpuščen in bil je prestavljen v tako imenovani delovni oziroma kazenski bataljon. To je bila ena posebna oblika, blažja oblika kazni, ki so jo partizani izvajali tako nad civilnim prebivalstvom kot nad lastnimi borci. To, kot rečeno, je potem po enem hecnem naključju bilo razveljavljeno. Ko so prišli Nemci in je prišlo do zanimivega srečanja. Potem drug kazenski pregon, pravi, sodni, se je začel po leti 1945, ko je bila vložena zoper Leona Štuklja ovadba po zakonu o kaznovanju zločinov in prestopkov zoper slovensko narodno čast. Senati, ki so sodili zoper po tem zakonu, so po dveh mesecih nehali delati in tisti, ki niso bili v tem obdobju obsojeni ali spuščeni, so doživeli dvojno, torej so šli skozi neko sito in kjer je tožilstvo bilo posebej ustrajno, so bile njihove zadeve predložene rednim sodiščem. Tožilstvo v Ljubljani se je odločilo, da bo skupaj sodilo štirim sodnikom, oziroma gre za tri moške in eno žensko. No, vse zadnje je bil proces samo proti trem, ker je ženska težko zbolela. Kakorkoli, zadeva ni tako poskočna in vesela. Torej, ženski so sodili posebej, ker je v zaporu zbolela za tifusom. Proces se je proti Leonu Štuklu še zmeraj zaradi zločina zoper slovensko narodno čast vlekel do pomladi 1947.
In Leon Štukelj ni bil obsojen, bil je oproščen. Tako da vsi tisti, ki ga iščejo na seznamih obsojencev, ne morajo nič najti, ker ni bil obsojen. Bil je približno en mesec, podatkov za to nismo našli, bil je približno en mesec v priporu in to septembra, oktobra 1945. V registru, centralnem registru pripornikov in zapornikov ga ni, jaz sem pregledala na tisoče teh imen in ga nisem našla, računalnik ga tudi ni našel, sem šla je še ročno gledati. Tako da je bil inkognito tam. No, na srečo se je ohranilo nekaj papirčkov, ki pričajo o tem, da je bil tam. Najbolj hecno je ena lušna pesem, eno voščilo, nekomu, ki je odhajal na prostost, kjer je podpisanih par ljudi, med njimi tudi Leon Štukelj. No, in posebej zanimivo, posebej zanimiv je pa zame še en drug dokument, to pa je povzetek enega skritega dnevnika, ki ga je v zaporu pisal in potem skril gospod Vraber, ki omenja razne ljudi, celo vrsto ljudi, ki so bili zaprti skupaj z njim in tudi Štuklja. Z njim sta ležala v ambulanti. Jeseni 45. No, čeprav je bil na vse zadnje Leon Štukelj oproščen, se mu je zgodila cela vrsta stvari tiste narave, kot da bi bil obsojen. Med drugim prepoved opravljanja poklica. Med drugim prepoved vsakršnih počastitev, kot so recimo praznovanje obletnic rojstnega dneva, opravljanje raznih funkcij v društvih in organizacijah, kjer bi bilo to nekako razumljivo. Skratka, ni mogel biti cele vrste stvari, ki bi jih lahko pričakovali od tako izjemnega in pomembnega človeka. Še ko so začeli obujati spomin nanga, to kakšnih 15-20 let pred smrtjo, je bil v glavnem nosilec olimpijskih odlikovanj, a ne, nikdar pa pravnik, nikdar sodnik, nikdar pomemben intelektualc, ki je opravljal celo vrsto zanimivih dejanj v svojem življenju, zaradi katerih bi ga bilo vredno včasih kaj pobarati in tako naprej. A ne. Zanimivo je, da je saj v nekaterih žanrih Leon Štukelj čukal globoko potrebo po tem, da bi kaj povedal. Tako da je recimo za celo vrsto svojih sokolskih bratov, tako so se pač imenovali, ob smrti napisal poslovilni govor, nekrolog. Ali pa kakšno ljubeznivo pismo kakšnemu sorodniku ali kakšnemu kolegu, a ne? Ker je menil, da je to dolžan nares, da je to ta spomin hran naprej. Meni ni jasno, zakaj smo šele mi prvi začeli resno iskati ta kazenski spis in se z njim ukvarjati. Jaz bi si mislila, da bi to moralo biti že zdavni narejeno. Ne? Med drugim bi človek rekel, da saj, ko so delali to predlog za podelitev Blotkove nagrade ali ko so ga sprejemali, hoteli sprejeti za častnega člana gimnastičnega društva, kar je odklonil, in tako dalje, in tako dalje. Teh priložnosti je bilo zelo veliko, pa
so bili vsi o tem raj tiho. A vidva mislita, da je kdaj bil kakšen poskus, pa da je bil zaustavljen, ali kako je bilo s tem? Ali so vsi kratko malo upali, da bomo kar do konca življenja vsi sedeli, ali da nič ni bilo? Aleš. Hvala za težko vprašanje, no, ampak bom takole povedal. Ne? Leon Štukl ga je, Juan Antonio Samaran, je bil Španc, pa ni bil komunist, ampak je bil falangist. No, ampak je pa leta 1987 odlikoval Štukla z zlatim, kaj srebrnim ordenom, olimpijskim ordenom. Olimpijskim ordenom, to je zelo visoko priznanje, kaj ima sam Cerar, mislim, da ima še od Slovencev to priznanje. To je bilo leta 87. Takrat je bila, izkoristili so pa to, da je bila v Zagrebu univerzijada, veste, je bila ena taka, kjer so Hrvati v svojem zorenju upali, da bo tako kot posod, znak univerzijade je U, ampak so mogli Y napisati. Veste, zakaj ne? Na plakatu je bil naroden, če bi veliki ubil, ne, takrat že, ki je bila še Jugoslavija. A veš, no? Ja, to je detaljno, ki je. No, ampak takrat, če bi pošten mislil, bi takrat Blotkovo nagrado že dobil, ne, če bi tako spoštoval, ne, pa jo ni dobil, ne. Za razliko od Mira Cerarja, ki je pa leta 67, 65 že dobil nagrado, pa je mu manj kolajn, to se pravi, pa je za tekmovalne uspehe dobil. Štukl je pa leta 97 dobil za življenjsko delo v športu. Ne. Ta farsa, ne, lejte. Potem se vidi, niti ni dobil takrat, ki je bil podpisnik, ki je ustanavljal olimpijsko komite. Ne. Če po olimpijsko komite spoštoval, takrat bi mu takoj dal nagrado. Pa ni, ne. Tako da, jaz bom vas učil, recimo, bivši predsednik olimpijskega komiteja, rekel, smo predlagali, Pa je bilo zavrnen, ampak bo treba nek napisati, kdo je zavrnen. Bila je na komisija, ki je zavrnila, mislim, da ne obstaja tega. Jaz mislim, da, veste, tako, kaj je bilo značilnost Sokola spodna šiska, da so vsi bili vosovci, ne? So vsi vodilni ljudje, te levi Sokoli, demokratični, so bili pa z tabora, to je tabor ena, ne? S tam so bili vsi Ribičiča, Polak Stjenka, Kutin, mislim, vsi te pokoli, Sokoli, ki so pol po vojni bili Lubek, so visoke položaje zasedali, ne. So bilo vse s tabora in te so imeli kontrolo nad vsem, tudi nad nagrajevanjem v športu. In njemu so njegovi bratje so ga potisnili, ne samo kot sodnika, tudi kot človeka, ne. Seveda, pol je pa, zato smo Minu napisali, ne, kdo dokaže, da ni, da ga je mednarodna javnost ga je dvignila iz pozabe. Pa so se pa v njegovi svetlobi so se senčali še naši visoki politiki. Sončali, ne senčali, no, v njegovi senci. To je bil Leon Štukl, ne, takrat smo se mogoče malo zavedali. Ne. Predvsem je pa, veste, mene njegovo razmišljanje, ne, ne bom prehiteval. No. Ne, pogledajte, on je recimo napisal za Sokole, ker so me nekaj spraševali tudi, ajde, politiki in to z različnih opcij, ali bi se dali v današnjem času Sokoli bi bili pomembni, ne? Ker je Leon je v svoji izročilju napisal, ne, ko je bilo Avstrija konca je stranila Jugoslavija, ne, ni bilo več smisla imeti Sokole, zato ker to je bilo, veste, ta konflikt slovensko-nemški je bil tukaj ponemčevanje in Sokoli so bili odziv na tisto turnersko gibanje, ki so ga Nemci imeli, ne, pač v te obliki. In prav ni bilo več smisla, ampak kralj Aleksander je čez Sokole skušal Jugoslovane delati, veste, to je zgodba, ki je treba bolj poglobljeno in zato so imeli svoj status Sokoli in je bila tudi prisotna ta jugoslovanska stranka, ne, nacionalna, je imela domovanje pri Sokolih, ne, in on je v tem smislu rekel, zdaj seveda, to ne može današnji čas prenesti, ta nacionalizem pa evropski način razmišljanja ne prenese, ne. Ampak vendar, vrednote, ki se Sokoli imeli, to pa tukaj pa bolj doma Ivan, da pove, na katerih štirih stebrih je slonela vzgoja Sokolov, na moralni vzgoji, na demokratični, na domovinski, narodni, ne, to pa so vrednote, ki
Vsakmu narodu pripadajo, da je to lahko. Ne? Ampak kaj, se, kaj imamo danes? Ne? O Sokoli se ne sme niti govoriti javno, ker morajo ne druge vrednote predvati. To so pa internacionalne vrednote, nekaj obdobja, ki je leta 45 pač zavladalo pri nas in te vrednote so te vrednote, ki so pa iz sokolskimi vrednota malo po reki. Ne? In to Sokolo pač ni. Zdaj, Štukar je pa rekel, ko bomo prišli v Evropo, se bomo pa zgubili kot narod, če nam od teh vrednot obudili spet. Ne? To je pač njegovo izročilo bilo. Zato so ga v mladini tudi tega njegovega zeta tako grdo obračunali, ki je rekel, da je Štukar tako mislil. Pa je res tako mislil. Ne? Sem, je bilo jasno napisano v teh zapiskih. Ne? Tako da, veste, Štukar je zanimiv, pa njegova misli, seveda, ne moreš jih preslikati današnji čas, razvoj teče. Ne? Ja, jaz lahko samo, takoj ti bom dala besedo, Ivan. Torej, zet Leona Štukla je, če sem, čeprav vem, a ne, popisal nekaj o svojem tastu, predstavil nekaj njegovih idej, stališč, dognanj, in to objavil in to je bilo potem označeno kot neko neprijetno prilaščanje in krivica. Ivana, lahko osvetliš to, kdaj je to bilo, kakšne so bile temeljne točke spora okoli te tako imenovane Štukljeve oporoke, politične oporoke? Franc Pavko, zet, je po smrti Leona Štuklja objavil daljšo to Leonovo poroko, kjer je poudaril vse te parametre iz sokolske vzgoje, narodna, demokratična, moralna vzgoja in da v bistvu so edini garant desne stranke takratne slovenske politične scene, SLS, SDS, in v mladini so to označili kot neko potvarjanje Leonovih besed, kot nekaj, kar si je gospod Pavko zmislil sam od sebe, brez avtorizacije strani Leona Štuklja. Zdaj, ta dopis je tudi shranjen v tem arhivu v Dolenjskem muzeju, ne? In ko prebereš vse Leonove zapiske, vidiš, da je ta oporoka Leonova taka, kot jo je napisal njegov zet, da si ni nad zmislil. Vprašanje je seveda, če si bo ta gospod novinar, ki je predvsem besno pljuval po Francu v Pavku, najdu čas za kakšno upravičilo, vsem, kot gospod Franc Pavko je še živ, tako da bi bilo lepo, da si preberejo knjigo in morda razmislijo, da včasih ljudje tudi ne lažejo, tudi če ni vse podprto z malenkostmi. Jaz bi sam še se odgovoril na prejšnje vprašanje. Kot profesor na fakulteti sem se pogovarjal velikokrat z enim profesorjem, ki je bil zelo veliko v stiku z Leonom Štukljem. In moje osnovno vprašanje je bilo vedno, ali so Sokoli Leona Štuklja porinili v to grdo blato sodnega postopka, ali so ga iz tega blata potegnili ven. Glede na to, da je na vseh dokumentih zakon o kaznovanju zločinov in prekrškov zoper slovensko narodno čast podpisan Josip Vidmar in Franc Ljubej, je jasno, da so ga Sokoli v blato porinili, ven so ga pa potegnili prijatelji kot Drago Ulaga, Oru, Ivan Kermauner in podobni, ki so pač poznali človeka kot človeka, ne pa kot nekega pripadnika neke ideološke struje. Tako da bratje Sokoli, ne samo, da so pobijali drugače misleče v smislu Vosa, ampak tudi po vojni so z drugače mislečimi obračunavali na druge načine.
Hvala, Ivan. Hvala. Zanimivo je, da se je Leon Štukl čutil dolžen ga opredeliti tudi do nekaterih teh odločitev, ki so jih njegovi vrstniki sprejemali v času narodno-osvobodilnega boja. A ne? V tem, ko je to ocenjeval, je napisal: komunistom pravzaprav nisem zameril, šlo jim je za malega človeka, ki so mu ponujali sanje in prihodnost, kakršna v resnici ni bila dosegljiva. Bolj zamerim ali pa se čudim naši nekdanji inteligenci, s katero sem se tudi sam družil. Nikakor me take nevedneže ali zapaljance ne štejem osveščene inteligence krščanskih socialistov s Kozbekom na čelu in liberalcev. Ti so vedeli, kaj je počenjal Stalin v Rusiji, in njegova grozodejstva jih niso zadrževala, da se ne bi združili. Skratka, ta oznaka je precej negativna. V knjigi je pa objavljena še ena zelo negativna oznaka Josipa Vidmarja, ne? Povezana je z njegovo 90-letnico. Ja, v Cankarjevem domu je imel praznovanje in tam je poudaril, da ne potrebuje Boga in ga je povsem zanikal. Leonu se je to zdel zelo necivilizirano, nemoralno dejanje, da lahko nek izobraženec drugim soli pamet, kaj je pa kaj ni. Na vse zadnje, nimamo ne dokaza, da Bog obstaja, niti nimamo dokaza, da ne obstaja. Ne? Dvom je možen, ampak ne more pa nekdo na takem forumu eksplicitno reči, da tega pa ni. To je bilo bistveno, ker izobraženci, znanstveniki, iščemo resnico, poskušamo priti do nje in take kategorične izjave pač izobražencem ne pritičajo. Če niso preverjene, seveda. Okay. Hvala lepa, Ivan, hvala lepa. Zdaj bi pa jaz rada oznanila, da smo mi ta prvi krog predstavitve te knjige zaključili. Pripravljeni smo teči seveda še drugi in tretji krog. Domnevam pa, da je tukaj nekaj ljudi, ki komaj čakajo, da bi kaj komentirali, kaj vprašali, pripomnili kaj kritičnega ali samo radovednega. Jaz sem prepričana, da je cela vrsta stvari, o katerih lahko zdaj začnemo debatirati. Hvala vam za doslejšno pozornost, zdaj pa prosim, predajam besedo. Aha, tamle je že prvo vprašanje. Hvala.